Drage moje, dragi moji iz Jura, evo, jaz sem še vedno na Maldivih, še vedno na otoku Mafuji. Je pa res, da nisem več v karanteni. Ena sraka se dere, zato so se stvari tukaj zakomplicirale. Vas bom probala na hiter update-at, ura je zdaj le 16:09, čez 6 minut točno morava na feri, ampak si ful želim, da bi vas malo update-ala, ker sem obljubila, da pride nov video. Torej, 31.1. sva midva končala z najino karanteno. In potem so se stvari začele komplicirati. Obljubile so, da bo zjutraj prišel zdravnik med 8 in 12. Ura je bila že ena, ko ni noben odgovarjal na telefon, nobena ma ni dal nobena informacija, lahko zapustiva prostor, a ne smeva. S tem, da nisva bila samo midva, so tudi ostali, mislim, da so bili Rusi, čakali na odgovor. Mi čakamo, pišemo temu v Fuji Health Centru, nobenega odgovora, nobenega odziva. Pišemo v bistvu tej eni kontaktni osebi v hotelu, menedžerju, ni odgovarjal, potem kasneje sva zvedla, da se je ravno tist dan poškodoval nogo, cel dan ni odpisal. Da so bile stvari še hujše, tudi edina kontaktna oseba v tem Narnia hotelu, kjer so bila midva v karanteni. Samo pač ena oseba je tam, samo z eno osebo smo komunicirali, ga cel dan ni bilo na spregled. In midva sva imela zavezane roke, ura je bila že ena, že tako po 7 dneh karantene pač hočeš čim prej iti na prostost, ni bilo nobenega. Potem smo vzeli stvari v svoje roke in smo rekli, noč gremo do tega hotela, to je ta Arena Beach, v bistvu ta njihova karantena je tudi v njihovem sklopu. In smo šli do recepcije, kjer bi pač mogla dobiti dokumente, da lahko zapustiva otok in greva na letalo. 5 minut do odhoda na ferije, midva še vedno nimava teh dokumentov, dejansko ta trenutek zdaj ne veva, ali se nama bo uspel vrniti v Slovenijo, ali bo letalska družba zavrnila, ker pač nimava tega potrdila, zato ker tisti Rusi z nama, ko so šli pač včeri domov do tega hotela, tudi so preboleli oziroma oddelali to 7-dnevno karanteno, so zvedla, da so ostali na letališču, ravno zato, ker niso imeli tega dokumenta. Skratka, ki sem ostala. Skratka, tisti Rusi, ko so šli z nama potem do tega hotela, so imeli danes jutri avion, ob 10. zjutri slišala sva, da so ostali na letališču, ker niso imeli tega dokumenta in jih letalska družba ni spustila nazaj v njihovo državo. Čudne stvari se dogajajo, ura bo zdaj le ena in še vedno ni nobenega, noben nas ni prišel preveriti. Poleg tega ta naša edina kontaktna oseba, ta fant iz recepcije, ki je bil, je zginil, ne dviguje telefona, nobenega do nas ni videl in sploh v bistvu noben ne ve, kaj se dogaja. Poleg naju z Raledom bi mogla iti še dva brata in v bistvu noben nič ne ve, čakamo. Jaz sem že rekla, pa pojmo kar do hotela, ampak ne bomo dobili dokumentov, poleg tega pa si v prekršku, če zapustiš hotel brez da ti zdravnik da neko potrdilo, da se lahko svobodno giblješ in dejansko imamo zavezane roke. Lahko bi rekli, da sem svobodna, ampak v resnici ni glih čistko, ker smo šli na svojo roko. Noben ga ni bilo, noben nam ni še vedno dal nobene informacije, tako da smo pač stvari vzeli v svoje roke, kaj pač mo. Tukaj sta še dva brata, Ruca, in gremo skupaj do tega pač Arena hotela. To je hotel, kjer sva bila prej, prej sva pač bila COVID pozitivna in upava zdaj, da naj bojo pač sprejel, ne bova bila lahko tukaj do pač letala, pa da dobiva te dokumente, ne, da sva bila napotena v karanteno, te informacije oziroma dokumente pač nujno rabiva. Tako da ja, ne vem, bomo videli, kaj bo. Jaz samo upam, da se mi po več kot 3 tednih uspe vrniti domov, ker že tukaj pogrešam Slovenijo in ja, ko mi čakam. V glavnem, ko pridem domov, me čaka tudi selitev, torej pestro bo še pri men. Zdaj le pa želim odgovoriti na neka vprašanja, če mi bo uspel, glede na to, da se nam vodi na feri, gledam, kje je Rale, če ne bom potem nadaljevala. Vprašanje je bilo malo morje, tako da bom zdaj odgovorila na tiste, ki mi padajo na pamet. Evo, niti ne vem, a bojo pogosta, skratka tisto, ko zagledam, to odgovorim. Tjaša je vprašala, zakaj sta pol sploh šla v teh časih potovati, če sta vedela, da situacija ni rožnata. Res je, situacija v tem času ni rožnata, vsak, ki pač gre na potovanje, mora vedeti, da je karantena lahko posledica in da se lahko to zgodi, ampak veste kaj, ta situacija traja zdaj že 2 leti in jaz res ne mislim biti sam doma, tako da sprejmem risk. Je pa res, da če se zakomplicira in ko se zakomplicira, res ni fajn. Potem Kiara, hopefully po ime, sprašuje, kako si si predstavljala karanteno na Maldivih, ali so tvoje pričakovanja izpolnila.
Karantena na Maldivih. Jaz bolj mislim, da je odvisno od tega, kje si. Slišala sem, da če si v rezortu in si COVID pozitiven ali pa še ko čakaš na izvide testa, da dobiš svojo vilo ob plaži, da se lahko kopaš, da lahko uživaš. Tukaj je bilo vse prej kot to. Nismo imeli dovolj hrane, nismo imeli svežih brisač, voda je bila vsa pač za dokupati. Jaz sem bila par dni res bolana, nobenih vitaminov, nobenega čaja. Kakšna plaža, tako da ful je po mojem odvisno res, kje se nahajaš, lahko imaš ful dobro izkušnjo, lahko imaš pač ful slabo in najna, nažalost, je bila ful slaba in niti slučajno tako, kar sem si predstavljala. Koliko sta dala za letalsko karto? Karte za Maldive sva midva kupila že nekje 9 mesecev nazaj. Se pravi, najna tura je bila Zagreb Doha, Doha Male in potem povratna nazaj. Takrat je bila neka akcija, tako da sta za oba prišla skupi 1000 evrov karte, se pravi, tja nazaj. Potem moraš pa še posebej organizirati prevoz do otokov, se pravi, na tisto otok, ko boš šel, boš vzel ferje oziroma čevn, a boš vzel letalo, skratka več možnosti je. Ampak no, pač to, da vete, letalske karte sicer ponovat se vedno gibljajo tam okrog 1000 evrov, razen če naletiš na kakšno res hudo akcijo. Ok, mogli smo iti, tako da sem zdaj le polno založena, predlage so že odnesen na ferij, ob 4:30 gre, tako da nadaljujemo Q&A potem, ko prispeva na letališče v Male. Vam pa povem, da so bila toliko časa tukaj, da je kar malo čunem, ko odhajava. Haj, hotelček! Pa če boste kdaj na Mafusiju, nujno v tale lokalček, je edini, se mi zdi, da tak evropejski trendi. Dobiš sveže kokose, evo tamle v košari, pa imajo tudi razne koktejlčke. Seveda vse je brez alkohola, milkshake, tako da tam so bila zelo pogosto. Ravno prej so šla na zadnji poslovilni kos. Presežem, da zdaj le dežuje. Po 20 dneh so take male kapljice. Sploh ne vem, a je s prostim očem vidno, ampak evo, Maldivi so žalostni, ker odhajava. Vidva pa ne! Slovenija, se vidimo kmal. Le kakšen oblak je prekril nebo. Ja, dežuje, pač to je čuden na Maldivih. V tem času ponavad ne. Na šferi. Naj 5 ur kasnej sva tukaj le v tem delu letališča, kjer v bistvu čakava na naj let. Pa da zdaj nadaljujem tam, kjer sem ostala, če me spet ne prekine ukrcavanje v letalo, ker tukaj le je že naša vrsta in zdaj kličejo najprej cona 1, cona 2 in bolj cona 3. Skratka, da kar nadaljujem. To jo zanima, če sem imela kakšne simptome, preden sem izvedela za COVID. Ja, dejansko sem imela simptome, se sem posnela en cel video na to temo, zakaj sem sploh ostala na Maldivih, kakšni so bili simptomi in tako naprej, od tega, da sem padla skupaj ful visoka vročina. Je pa res, da vse skupaj minili tako v 4 dni, sem bila jaz praktično že čisto ok. Res je, da sem imela malo pomankanje energije, ampak to je pa to. Se je naredila vrsta. Tako da lahko izkoristim še za eno vprašanje. Ful vas je zanimalo, koliko je stala ta karantena, sva mogla plačati za karanteno in takšno in drugačno vprašanje na torej, temo te karantene, stroške in tako naprej. Torej ja, karantena je plačljiva, karanteno moraš ti plačati s svojim denarjem, zdaj potem odvisno, a si zavarovan ali ne. Če si zavarovan, moraš vsem plačati, ampak potem naknadno ti ureja z zavarovalnico, da ti v bistvu povrne stroške tvoje karantene. Plačaš pa torej takoj, midva se v bistvu takoj po teh 7 dneh plačala in znesek je bil, mislim, da je prišlo okrog 600-650 evrov za 7 dni, kar je vključevalo in spanje in celotno hrano. Tale Q&A bo eden izmed najbolj takih aktivnih, kar sva bila. Zdaj sva že ukrcana na letalo in na svojem sedežu. Letalo je že zdaj čist poln. V glavnem, da odgovorim na naslednje vprašanje, a bi se še kdaj vrnila na Maldive. To ste me tudi kar precej spraševali, kar v bistvu je razumljivo glede pač na izkušnjo.
bi se še vrnila, zato ker se je bila lekcija, pa se stvari niso šle pač samo po planu, ne? Ampak to so stvari, ki te bogatijo, ki te učijo, tako da nič ne more zamenjati te lepote in ta čar Maldivov, to kristalno lepo vodo, pesek, tako da bi se še vrnila, je pa res, da naslednjič ne bi izbrala lokalnih otokov, ampak bi šla v resort. Tam se mi zdi, da je sicer ni tako aktivno, no, lahko si tudi naredi z izleti in tako, ampak midva sem imela res izredno avanturistično. Jaz sem res uživala, ker sem spoznala in lokalce in hrano, celo navezala stike, naslednji, če bova še kdaj prišla, imava tukaj tudi že nekaj prijateljev. Bi pa probala še resort, sicer sva šla do resorta na en tak krajši izlet, ker peš, tako dejansko z enega otočka na drugega, po vodi oziroma potem v Sandbanku. Imam pa željo, da bi spala enkrat v hiškah na vodi. Drugače pa, da vam sam takole na hitro pokažem, s Katarjem je zakon letet. Tukaj imava vsak svoj televizor oziroma vsi na letalu imamo svoj televizor, kjer si lahko v bistvu zbereš, da boš gledal film, lahko poslušaš glasbo, zdaj le še ne dela. Takoj, ko bomo vzleteli, bo možnost gledati in zbirati. Potem dobiš svoj polštrček za spanje in tudi celo svojo dekco, tako da se lahko pokriješ, ker je zdaj kar neka klima našponana, tako da bo prav prišlo. Potem vas tudi zanima, če sva zavarovana. Sva zavarovana, hvala Bogu, sva se že lani, ko sva šla v Maroko, tako da nama tisto zavarovanje še vedno velja, tako da nam zdaj čaka en cel kup dokumentacije, torej priložiti bo treba vsa potrebna dokazila, da sva bila pozitivna, da sva bila v karanteni, kje sva bila v karanteni, vse račune in tako naprej. Potem to zavarovalnica pregleda. Ne vem pa zdaj le vam dati nobenih informacij, koliko potem vse to časa traja. Tako da, če bi vas zanimalo, zapišite spodaj v komentar, pa lahko v bistvu še nadaljujem, ne vem, drug del Q&A, tudi če je danes kakšno vprašanje, na katerega nisem odgovorila, lahko zapišete še spodaj, pa v bistvu naredimo še druge del. We also ask that you show electronic devices and mobile phones in flight mode and continue to observe the passengers. Zdaj le vidim tukaj, ko me je, kakšno imam jaz vizuro. Noro, ampak tu je od čovna, ker je ful pihal. Vprašala me Andreja, kako je v bistvu... Waiting for customer, Mr. Claudio Cialdon. Mr. Claudio Cialdon, please come to the forward of the aircraft, thank you. Kako je s plačilom karantene? Zdaj sem se še to spomnila. Torej, nama zavarovalnica krije samo 7 dni karantene. Zdaj, če... Zdaj bom mogla pa lepa. Nadaljevala tale Q&A, ko pristanemo v Dohi, če nam preveč zaspana. Če za večerjo riz z zelenjavo, potem imamo tukaj neko tako solatko. Dobili smo celo že sladico, vodo, vzela sva si kozarček vinčka. Čip!